Tu je Franček, rad bi se igral, zdaj velik bo postal. Franček in prijatelji za vas nešteto zgodb imajo za vesele dni. Glejte Frančka, k vam prihaja. Glejte Frančka, k nam prihaja. Tu je Franček. Frančkov izlet v naravo. Franček je znal seštevati in si zavezati vezalke. S svojimi prijatelji je gradil utrdbe in pomagal očetu na vrtu. Celo gospodu Čuku je priskočil na pomoč pri načrtovanju izleta. A nekega dne je bil Franček celo preveč v pomoč. In tule ob potoku morda najdemo kak zanimiv kamen ali školjko. A preden školjko vzameš, pokukaj vanjo, ker v njej morda kdo živi. Seveda. Odlična opaska, Polž. Za učilnico potrebujemo zanimive predmete, a vse, kar je živega, sodi sem v gozd. Prav, učenci, zdaj pa le pojdite, a ne pozabite. Ne trgajte rož. Ne, le uživajte. To pa bomo, brez skrbi. Gremo, no. Pojdimo, Franček. Obožujem gozd. Goba, videti je zanimiva. Glej, kaj sem našel. Tu sem, Polž. Wow. Jaz te vedno z veseljem nesem, Polž. Niti vprašati ti ni treba. Hvala, Franček. Pohitiva, da ujameva ostale. Leti, leti! Leti! Tu je eden. Pretalec sem. Dajmo, no, pohitite! Pa te imam. Wow. Kaj praviš, jo mahneva vzdolž o potki? Polž, vzdolž! Dobra rima, Franček. O! Poleti! Svoboden si! Wow. Hej, pozabili so zgraditi most. Kdo rabi most? Ti imaš vodoodporna stopala. Jaz grem po kamnih. Ja, jaz tudi. To bo še bolj zabavno. To potrebujem. Zakaj si se ustavil? Školjko sem zagledal. Kaj ni to super? Krasna najdba, medved. Polž, kaj pa počenjaš? Nikar ne pretiravaj, Polž. Zažvižgaj, če me potrebuješ. Ne bom daleč. Saj vem. Hej,
Tole bom vzela s sabo v šolo. In tale hlod tudi. Se ti ne zdi, da je malce prevelik? Ne sami ne. Bi mi ga pomagala spraviti v nahrbtnik? Hej, družba, poglejte na tole. Osje gnezdo. Kaj ni super? Medved, vsega menda ne misliš vzeti s seboj, kaj ne? Seveda, zakaj pa ne? Zato, ker ose pičijo, če jih nadleguješ. Saj jih ne nadlegujem. Saj v gnezdu niti ne živijo več. Franček bi snel gnezdo, prosim? Še vedno so notri. In zdi se mi, da jih nadlegujemo. Raj jih bom pustil pri miru. Pa ne tako, medved! Bežimo hitro! Malo je manjkalo, kaj? Se strinjam. Ne vem, če sem kdajkoli hitreje tekla. Enako. Kaj pa ti, Pavš? Pavš! O ne, pozabil sem Pavža. Teci, Franček! Pohiti! Kako sem lahko pozabil na Pavža? Moj dober prijatelj je, pa mu nisem niti pomagal. Le kje je? Ojej, ti termitski rovi so neskončni. Pavž! Pavž! Franček? Pavž! Tukaj sem, Franček. Pavž, si to ti? Jaz sem. Pavž, je vse v redu? Seveda, v redu sem. Res mi je žal, nisem te na lašč pozabil. Hvala, Franček, ampak... Našel si ga! Skrbelo me je. Enako, Ja, mene tudi. Kako to? zaradi os, povsod jih je bilo dovolj. Dobro skrivarišče sem našel. Zdaj, ko vsi veste, da sem v redu, grem nazaj raziskovati termitske rove. Ne, Pavž, nikar ne hodi tja, lahko se izgubiš. Wow! Naj te ne skrbi, Pavž, odslej bom prav zares dobro pazil nate. Ne bom te več pozabil, obljubim. Moj nahrbtnik je do vrha poln. Ne vem, če lahko vanj stlačim še kaj. Moj je tako težak, da ga komaj še dvignem. Jaz pa nisem še ničesar našel, ampak bom. Naj te ne skrbi, Pavž, jaz imam nekaj, kar ti lahko dam. Morda pa bi raje jaz nesel. Nočem, da neseš. Sam bi rad našel kaj zanimivega. Sem storil kaj narobe? Saj sem ti hotel le pomagati, Pavž. Ti nisem bil v pomoč? Si bil in to celo preveč. Preveč? Kako si lahko nekomu preveč v pomoč? No, Pavž zna vse odlično narediti sam. Se ti res tako zdi? Seveda, Pavž je že vse življenje Pavž in v tej vlogi zdaj že blesti. Ja, prav imaš. Nihče ni tako edinstven. Hej, poglejte tja! Glej, Pavža! Zdaj ne morem verjeti. Vidiš, vse počne na svoj polžji način. Ja, verjetno imaš prav. Kaj si našel tam gori, Pavž? Precej reči. Wow, nekaj noro dobrega sem našel in dovolj jih je za vse. No, pojdimo. No, pojdimo! Ja, Počakajte pojdimo. name. Pazite! Wow, poglej. Tole se celo sveti. Kot diamant! Čudovito je. Hej, hvala, Pavž. To je najboljša reč, kar sem jih danes videl. Izvrstna najdba, kaj? Odlična. Hvala, Pavž. Nihče od nas ne bi mogel splezati tja gor. Z veseljem sem pomagal. Hej, gospod Čuk kliče. Pojdimo. Ja! Jaz bom prvi. Hitro! Pavž, sej vem, da ne potrebuješ moje pomoči ves čas. Bi morda želel, da te nesem? Seveda, da ne zamudim avtobusa. Sicer pa rad imam, da mi pomagaš. Če je potrebno. Ne? Tako je.
Tole je pa zanimiv primerek. Pero iz repa. In če se ne motim... Da, en od mojih je. Še eden manj. Kako hitro teče čas. Poglejte si no te kristale. Čudovito, ti bodo izvrstni v naši učilnici. Polž jih je našel. Ja, na vrh visoke stene je splezal in jih našel. Na vrh stene? Odlično, Polž. Nič te ne more ustaviti, mar ne, Polž? Ne, če pa me že, vem, da lahko prijatelje prosim za pomoč. Kadarkoli, Polž. Frančkova zvezdniška vloga. Franček je znal seštevati in si zavezati vezalke. Zelo rad je pripovedoval zgodbe in nastopal pred publiko. Toda nekega dne je Franček spoznal, da ni potrebna velika vloga, da bi bil zvezda. Po prstih je Jurij prišel v jamo. Ničesar ni bilo videti, tako temno je bilo. Nenadoma pa zagleda velikanski ogenj. Bil je ogenj bruhajoči zmaj in namenil se je naravnost k Juriju. In na, in še, in še. Bravo! Dajmo, ja! Ko je Jurij opravil zmajem, je bilo tega komaj da še moč imenovati zmaj. Zmaj je odletel, kot so ga nesla krila, naravnost čez gore. Kralj je Jurija bogato nagradil z zlatimi kovanci in vsi v dolini so živeli srečno do konca življenja. Tako. Odlično! Užival sem. Odličen igralec si, Franček. V pomladni igri boš dobil pomembno vlogo. Misliš? Upam, da res. Zadnjič sem imel močno tremo. Tokrat pa me ne bo sploh nič skrbelo. No, zdaj pa izvemo, katere vloge dobimo. Pojdimo. Upam, da tokrat dobim glavno. Želim igrati čarovnico. Jaz tudi. Kralj bo užival v hrani. Komaj čakam. Rad bi bil najvišji lik. Spet smo skupaj. No, verjamem, da že nestrpno pričakujete informacije o vlogah v igri. Zato vas ne bom več pustil čakati. Pa poglejmo. Trnulčico bo igrala Jazbečevka. Jaz? Samo ena Jazbečevka je tu. Vlogo princa bo zaigral Lisjak. Princ! Prima! Bom lahko uporabljal meč? Seveda. In Trnulčico boš iz začaranega sna prebudil s poljubom. S poljubom? In to pred vsemi? Medved bo naš kralj. Juhu, jaz sem kralj! Gos bo kraljica. In Bobrovka bo hudobna čarovnica. Vse vas bom začarala. Rakun in Dihurka bosta plemiča. In Zajec in Polž bosta kraljeva stražarja. Kraljeva stražarja? Super! Kaj pa jaz, gospod Čuk? Koga pa jaz igram? Brez skrbi, Franček, nisem pozabil nate. Odigral boš pomembno vlogo. Vodja predstave boš. Katera vloga je pa to? Ne gre za vlogo na odru, ampak zelo, zelo pomembno. Zadolžen boš za osvetlitev, za stor in za vse rekvizite. Krasno, gospod Čuk. Prav, torej, jutri pričnemo z vajami. Nosil bom ogrinjalo in jahal konja. Tudi jaz bom nosila ogrinjalo in čarobno paličico. In jaz bom nosil krono. Jaz pa bom nosil oklep. Super, kaj? Jaz ga nosim ves čas. In Franček tudi. Ni res, Franček? Prosim? Imava oklep, tako kot stražarja. Aha, najbrž. In ta Srečko bo odgovoren za zastor. Nisem Srečko. Vsi vi imate srečo. Nastopili boste na odru. Že vem. Gremo vsi do ribnika plavat. Super! Odlična ideja. Ja, gremo plavat. Nič mi ni do plavanja. Kar domov grem. Bi raje videl, da se igramo pri tebi doma? Pravzaprav ne. Se vidimo jutri.
grozen dan je za mano. Edini v razredu sem, ki ni dobil vloge v igri. Gospod Čuk verjetno misli, da nisem dovolj dober. Franček, večerja je na mizi. O ne, kako naj to povem mami in očetu? No, kakšen je bil tvoj dan? Kar v redu. Ste z gospodom Čukom že vadili trnulčico? Jutri se začne. O, to bo pa zabavno. Katero vlogo si dobil? Presenečenje je. Presenečenje? Ti ne bi morala sešiti kostuma? Ne, ne potrebujem ga. No, komaj že čakam, da izvem, katera je skrivnostna vloga. Absolutno. V božični igri si bil izvrsten. Naj plemiča stopita korak nazaj. Prihaja kralj. Tako, popolno. In zdaj naš kralj mogočno stopi na sredino odra. Da bi počastili princeskino rojstvo, bomo... Priredili bomo veliko zabavo in nanjo povabili vse v kraljestvu. O ja, spomnil sem se. Priredili bomo veliko zabavo in povabili vse v kraljestvu. Pa vse znam na pamet. Zakaj gospod Čuk ni izbral mene? Verjamem, da na tole zabavo ne bom povabljena. A vseeno bom princeski dala svoje darilo. Darilo, ki ga ne bo nikoli pozabila. Konec prvega prizora. Zatemnite luči. Zastor naj pade. Zdaj bom uročila princeso, Franček. Naj se vse iskri. Bleščeč prah je na mizi z rekviziti. Pripravil sem ga med kosilom. Hvala, Franček. Kateri meč je moj? Ves čas pozabljam. Na ročaj sem prilepil rdeč lepilni trak. Hvala, Franček. Z veseljem. Odlično, učenci. Upam si reči, da bodo gledalci verjeli, da ste profesionalni igralci. Meni ne bo nihče ploskal. O ne, nič bolje me ne bosta videla iz prve vrste. Moral bi jima povedati, da nisem dobil vloge. Glej, Franček je vodja predstave. Pa res, pomembna vloga. Nič čudnega, da je bil tako skrivnosten. Hudobna čarovnica, ne bojim se te. Pozdravljen, mladi princ. Umakni se, svarim te. Nespametna mladež. A misliš, da ti bo uspelo, kar nikomur do zdaj še ni? Ne! Princesa, kako čudovita je. Kar naprej, nadaljuj. Hvala ti, ljubeznivi princ, da si nas rešil tega strašnega uroka. 3-krat hura za princa! Hura! Hurra! Ojej. Samo malo boš. Hurra za Frančka! Tako se dela, Franček. dela. Jupi! Jahu! Hvala, da si mi pomagal pri tekstu, ko sem ga pozabil, Franček. Z veseljem, medved. In hvala, ker si mi podal moj meč. Zaradi treme sem pozabil na rdeč lepilni trak.
Jaz pa sem se spomnil. Postavite se v vrsto, čas je za priklon. Ja, se res Gremo. Franček, ti tudi. Odlično si upravil. Veš, zato sem te imenoval za vodjo predstave, ker razmišljaš in hitro reagiraš. Jaz pa sem mislil, da sem za odrom, ker nisem dovolj dober za vlogo. Hopa, ja, nikakor ne. Prejšnjikrat si blestel v naslovni vlogi, ja. A tokrat sem želel dati priložnost še komu drugemu. Kljub temu, da nisi na odru, je tvoja vloga pomembna. Te igre brez vodje predstave ne bi bilo. Wow, kaj res? In svoje delo si izvrstno upravil. Hvala, gospod Čuk. Pridi, Franček. Daj, pohiti. Kam? Ja, na poklon, ne moremo brez tebe. Bravo, Franček! Izvrstno!